Na poti semle sem se s taksijem peljal in sem z taksistom se pogovarjal, kam odhajam. Ne? In je rekel, veste, 25 let vozim taksi, ne? In počasi se mi že pozna. Ne, boli me hrbet, bolijo me noge in tako naprej. Vozniki, ki svoj delovnik preživijo v avtomobilih, so v primerjavi s kolegi v pisarnah diskriminirani. Zakonodaja zelo jasno nalaga, kakšna pravila morajo biti v pisarni na delovnem mestu, koliko mora biti oddaljen računalnik, koliko mora biti površina mize, kakšna mora biti osvetlitev. Včasih pa vendarle pozabljamo, ne, da za marsikaterega posameznika je njegova pisarna dejansko avtosedež in volan. Ampak imamo ogromno zaposlenih, ki dneve preživljajo v avtomobilu, pa niso avtoprevozniki, ampak so na primer trgovski potniki, so opravljajo to dostavo po mestu, preživijo za volanom vsaj skoraj toliko časa kot poklicni vozniki v avtoprevozništvu. Pomembno je, da se delodajalci zavedajo, da tudi njihovo delovno mesto je pomembno, da jim nabavijo ustrezen službeni avtomobil z ustrezno strukturo sedeža, volana in podobnih stvari. Zakaj sploh problematiziramo dolge vožnje? Do problemov pride zaradi konstantnega položaja in teh mišic, ki so neaktivne oziroma neprekrvavljene, nekateri temu tudi rečejo, govorijo o zakisanosti telesa, se pravi v bistvu čisto po domače povedano, premalo gibanja, premalo kisika, tako kot ga potrebujejo možgani, ga potrebujejo tudi mišice in če tega ne dobijo, potem s časom postanejo nefunkcionalne, neraztegljive, negibljive, ne opravljajo svoje funkcije in pride do pojava bolečine. Se pravi, najpogosteje imamo to v ledvenem delu, v globokih ledvenih mišicah in mišicah okoli kolka, ker v bistvu sedimo na teh mišicah in so v bistvu zasedene, neaktivne. Poleg tega pride, oziroma je to zelo veliki povezavi tudi s prednjimi kolčnimi mišicami, ki so v bistvu ves čas v pokrčenem položaju, kar je tudi ne vpliva dobro na njihove oziroma pride do prikrajšav sprednjih prsnih mišic. Seveda ni vseeno, ali za volanom svojo službo opravljate le nekaj dni ali pa vso svojo delovno dobo. Posledica nepravilne drže, premalo počitka, slabega sedeža, tako v pisarni kot v avtomobilu, so kostno-mišična obolenja, kar pomeni, da bo tak delavc v roku 10-15 let veliko več bolniško odsoten, obstaja tveganje invalidske upokojitve in ne nazadnje bo to kasneje strošek delodajalca. Vlagati v zdravje zaposlenega po 55. letu je za približno 30 let prepozno. Ne? Se pravi, če si 30 let vozil služben avto, ki ni imel ergonomskega sedeža, ki je imel trd volan, potem pri 55. letih mu kupiti drug avto pomaga, ampak verjetno je nekoliko prepozno. Prvi korak k reševanju tega problema je popravljen vozniški položaj. Vsi vozniki, tudi starejši, ki sedijo bolj nagnjeni nazaj, govorijo, da jim je tako bolj udobno. Ja, kot bi sedeli na kauču, ne, lepo zlepljeno nazaj. Čeprav avto izrazito ne želi biti kauč, ne, ker moraš v kauču lahko lenariš, ne, gledaš avtomobilnost. V avtu, ne, pa moraš biti aktiven. Ali je taka drža v resnici bolj sproščujoča ali je za telo obremenjujoča? Položaj hrbtenice mora biti v času vožnje ves čas podprt. Torej, iz tega vidika, da smo pokončni, to je vsekakor iz tega stališča dobro. Varen položaj v avtu, v smislu varnega sedenja, dejansko tudi mogoče najboljši položaj za samo hrbtenico oziroma za človekovo zdravje. Kaj ti v takem položaju, recimo, so vretenca najbolj poravnana in v bistvu, če sedimo aktivno, če imamo aktiven trup, mišice trupa, potem v bistvu s tem tudi se malo zavarujemo pred vibracijami, ki so v avtu res ves čas prisotne, kot tudi spremembe smeri, se pravi razni od ovinkov oziroma naglega zaviranja, pospeševanja. Pred vsemi temi zunanjimi dejavniki se lahko v bistvu zavarujemo, če imamo v bistvu telo aktivno, po končnem položaju, smo v bistvu ves čas pripravljeni in spremljamo vožnjo. Običajno mislimo, da imamo šibke hrbtne mišice, izhaja pa predvsem iz skrajšanih prsnih mišic, ne?
In zaradi tega nam tudi to ugodje v tistem trenutku nam je fajn, ne, ker pač imamo tako držo, da smo bolj v takem za svoje telo udobnem položaju. Na dolgi rok to vsekakor ni dobro. Če smo zlekneni nazaj, v bistvu moramo ves čas segati po volanu, posledično tudi naš vrat išče prostora. Ne? Recimo, če bi bili v pokončnem položaju, do tega ne bi prišlo. Se pravi, spredaj pride do neke prikrajšave prsnih mišic, zadaj do raztegnjene te prsne torakalne hrbtenice. V bistvu te mišice so spet neprekrvavljene, neaktivne vibracije. V kombinaciji še z v bistvu neko nepravilno držo še dodatno povzročijo stisnjanje teh medvretenčnih ploščic. Povzročijo kot neko dehidracijo celo. In zato smo tudi po neki daljši vožnji smo v bistvu ranljivejši, kot bi bili sicer. Ne. Podobno primerjam z občutkom, če smo na trampolinu, ki je zdaj moderan, recimo 15-20 minut, ko stopiš na tla, imaš še zmeri občutek, da telo kar vibrira in nekaj podobnega se dogaja tudi z našo hrbtenico oziroma ploščicami, medvretenčnimi recimo. Preprečevanje posledic dolgotrajne vožnje je tudi redno opravljanje vaj za raztezanje. Dejstvo je, da kot nas nekaj že zadane in ko je že prepozno, bomo naredili vse, da bomo, če ne, prišli kolegu, da nas bo naštimul, ne? In potem... Ja, ker potem rehabilitacija in fizioterapija je dražja kot te vaje, ki vam vzamejo 15 minut na 3-urni vožnji. Točno to je. Toda opravljanje službe v kabini slabega avtomobila je problematično še z nekega drugega zornega kota. Po naši oceni eno ključnih tveganj za prihodnost predstavljajo psihosocialna tveganja. To je stres na delovnem mestu. Vozniki, ki so večino svojega delovnega časa v avtomobilu, ki celo prevažajo potnike, so nadpovprečno podvrženi stresu, ki smo mu podvrženi vsi. Tudi ne nazadnje tisti, ki vozijo cele dneve, tudi to je stresno, če nimajo ustreznega počitka. Prav iz tega pogleda je zagotovitev tihe in udobne vozniške pisarne ključnega pomena. Hvala Bogu je tehnološki napredek povzročil bistvene spremembe tudi na področju avtosedeža. Vsak element, ki pripomore k vzdrževanju udobnega okolja voznika, ne, pripomore k varnosti. Zaradi tega, ker posledično zvišuje zmožnost koncentracije na cesti in ne razmišljaš o stvareh, ki te motijo. Ne. Masažni sedeži se mi zdi, da so ena taka pomembna zadeva, ki bo dolgoročno vplivala tudi na sproščenost vožnje in na varnost. Ventilirani sedeži preprečujejo, da se neprimerno zvišuje temperatura hrbtnega dela in križnega dela in to definitivno ne samo, da izboljša dobro počutje, ampak znižuje utrujenost. Ne. Tudi, ne vem, zatesnitve vozil danes ne pomenijo, da vi ne boste slišali zvokov iz okolja, ampak dejansko vas raziskave pokažejo, da so ljudje najpogosteje utrujeni zaradi tega, ker je toliko šumov v vozilu, toliko tresljajev. Ne. Torej, mi nismo, zaradi časovna komponenta je pomembna, ampak je tudi recimo udobje v vožnji povezuje mnogo teh faktorov. Klimatska naprava, ventilirani sedeži, vse to, masažni sedeži, vse to pripomore k boljšemu počutju. Službeni avtomobili so oskubljeni do konca. In ne vem, kdaj lahko pričakujemo, da bo nek šef poskrbel za svojega voznika na ta način, da bo vključil v njegovo vozilo masažni sedež. Ministrstvo si želi, da ne bi bile potrebne samo zakonske sankcije pa zakonska regulativa. Ogromno delamo s kampanjami na področju ozaveščanja. Včasih si želim, da bi se delodajalci zavedali, kako zelo je za njih pomembno, da če v pisarni delavcu zagotovijo ustrezen ergonomski oblikovan sedež, da podobno seveda uredijo tudi v službenem avtomobilu. Se bodo morali delodajalci zavedati, da je vlaganje v zdravje njihovega zaposlenega vsaj tako pomembna investicija, kot je nakup novega kamiona službenega avtomobila. Kajti največja, najbolj profitabilna investicija je investicija v zaposlenega.
v akcijskem načrtu starejši in trg dela, ki bomo pač morali zagotoviti, da bodo tudi starejši lahko opravljali delo, smo predvideli ukrepe, ne nazadnje tudi subvencije za delodajalce, ki bodo vlagali v varno in zdravo delovno mesto. Zagotovo je nakup varnega in ne samo varnega, predvsem zdravega avtomobila za službene potrebe, eden od tistih ukrepov, kjer delodajalec na dolgi rok pomaga tudi samemu sebi, kajti samo zdrav delavc je zadovoljen delavc. Ampak da ne bo zvenelo samo, da žugamo na eni strani delodajalcem in pa zakonodaji, ki morda ne določa toliko, kot bi morala. Tudi vozniki, poklicni šoferji, velikokrat dobro vedo, kaj bi morali storiti, da bi se vozili ne samo bolj varno, ampak tudi bolj udobno in s tem dolgoročno bolje za njih. Pa še vedno vidimo kakšne voznike smetarskih vozil, ki se vozijo zadaj pri petim pasom, šoferje, ki sedijo recimo v taksiju veliko preveč nazaj z iztegnenimi rokami in nogami, kar ni ergonomsko pravilen položaj, da tako sediš 8-10 ur na dan, pač to ni v redu. In to je ozaveščanje ljudi, voznikov, da bodo tudi sami poskrbeli zase. In pa izobraževanje, ne, ker to, kar se je zdaj povedal, verjetno tudi jaz ne vem. Prepričan sem, da ko sam vozim, pa kar veliko vozim za službene potrebe, ne, tudi bi moral morda tudi jaz iti na tečaj.